The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Upam, da se dobro sliš, oziroma boljš ko zunim, ki ga držim. Tako da, nič, kaj, o čem se bomo danes pogovarjali, tako da prvo akcije, ki so na naši spletni strani, Roglič, pa dogodek, ki se bo odvijal konc meseca, tako da vsi tisti, ki ste že kaj kupili, ki ste že v nagradni igri, tisti, ki še niste, da vam povem, kako imate možnost pač dobiti še dodaten popust, ker ni samo to, da imamo v akciji 50%, v bistvu lahko na določene artikle dobite še dodatnih 20% popusta. Tako da, vse to gremo čez. Kdo se bo še pridružil nagradni igri, kako poteka itd. Evo, danes začnemo s tem. Akcija. Najprej pa ka. Ja, pa še skodelca Ride Together Velobar Slovenija, ki je tudi sponsor podcasta. Tako da, hvala sosedje. Neč, kar se tiče Primoža, se ne vem, je to že najbolj sem nekje prebral oziroma sem zvedel. Ta vikend je klasika San Sebastian, kjer ga nažalost ne bo. Vsi smo upali, da bo že saniral poškodbo, ampak ne, še ne bi bil ok, kar je zdaj tudi pod vprašajem, a bo šel sploh šel na Velto ali ne. Je še vedno upam, da zato ne gre na San Sebastian, ki bo šel na Velto, tako da upam res, da ga vidimo, da bomo Slovenci lahko orang navijali, tako da upam, da gre na, da bo šel na Velto, oziroma, če ne drugega, da se ne vem kaj pripravil za svetovno dober, ampak ja, jaz upam, da bo šel na Velto, ker se pa začne naslednji teden v soboto, mislim, da že, tako da, ja, to je to, kar se tiče Primoža, se pravi, poškodba še ni dosti sanirana, zdaj pa imam pa jaz klele plonk cegelc, ki sem si ga napisal. Zdaj, kar imamo novega pri nas, smo lih danes jutri sem dobil čevle CD Fest 2, tako da imamo to, v kratkem bo še en model od CD-ja, ki je čist nov za 2025. Tega upam, da ga bomo lahko dobili konc septembra, začetek oktobra. Tako da je to to. Zdaj, kar se tiče pa testnega dogodka, small pa medium velikosti so že vse zablokirana kolesa za vse termine, razen še za ob treh ali pol štirih, se pravi zadnji termin je še frej, med tem, ko ekstra, ekstra small, se pravi velikost, kaj tam do višine 167 je frej, mislim, da še vse ne, mislim, da je samo prvi termin zaseden, vsi ostali so pa frej. Tako da, to je ena stvar, kar se tiče testiranja niž koles. Jaz sem to omejeno izdajo barve, sem si ga glih sestavil, zdaj sem bil na rundi v sredo, sem se cel dan tako slabo počutil, na WC-ju sem bil, sem mislil, da ga bo odpihnal nekam in valjda, ker se je sestavil nov bike, sem mogel iti na rundo, ne vem, če je bila glih pametna odločitev, ker sem trpel celo rundo, tako in drugač. S tem, da pol po rundi, bak tako sem, sem se vsedil v avto in sem se eni gospodični še vrit zaletil, tako da fenomenalna sreda, na srečo ni bilo nič hujšega, ker to me je bilo najbolj strah, ampak se je bilo par mejhni brzini, ampak še vedno, ko vse ka avto, ja, tako da zdaj se super počutam, kukar vidite, in greva naprej. Ok, kar se tiče še testa, Elves, se pravi Fanta, Simon pa Gašper, bo ta isto prišla, bo ta imela
dve kolesi, ki so za cirka 180 cm plus minus, tako da to bomo tudi še dodali v, v to formo na Facebooku, tako da tisti, ki želite, se še vedno lahko prijavite še za, še za te dve kolesi. Pa bo ta imela pa še enega, ki je za cirka 165, zdaj 3-4 cm plus minus. Tako da, pa bom tudi to dodal še gor. Potem smo se zmenili še za eno nagradno igro, ki bo v bistvu potekala zraven te, ki je že obstoječa. Se pravi, čisto isto bote pršali tudi sem noter, se pravi, več kot 25 evrov morate kaj lepega si kupiti na proofcycling.com in pač pridete, pridete še tukaj zraven. To bom obvestil naslednji teden, kaj bo še dodatno. Ja, pol smo, naslednji teden bo še en prav poseben gost, ki je trajal kar nekaj cajta, da sem se upogumil, da, da sem povabil, tako da šla bova pa čez, čez Velto, pa etape na Velti itd., tako da srčno upam, da bo tudi, ja, da bo imela se še kaj zapogovarjati še, še v Primožu. Kaj še imamo? Ok, se pravi, akcije na spletni strani. Tisti, ki nas spremljate, veste, da je bilo že par Instagram objav, ki so se pravi za giveaway. In je tudi pisal, da spodi, če tegate še dva prijatelja, dobite kodo za popust v inbox. Se pravi, tisti, ki ste, pa da ste potem kaj naročili, ste opazili, da tudi še artikle, ki so znižani, imate še dodatni 20% popusta. To še vedno velja. Tako da, če karkoli rabite za kolo, je zdaj pač ta prav cajt. Do konca avgusta imate možnost, sploh zdajle določenih artiklov je že zelo malo, predvsem naših očal pa čelad. Tako da, ja, pejte, si neki si lepega nabavite, čelade so zdaj 99% znižene, no, so znižene na 99 evrov, očala mislim, da so 50% off in casual in športna, predvsem casual očala. Pridite sprobat, večini trenutno sem imel res gospe, ki so jim všeč in so prišle sprobati in so ful zadovoljne. Sploh za ta denar zdajle po večini si jih nabavijo kar več kosov. Steklo je dobro, se pravi, imate že polarizacijsko, super zdajle za kakšen morje, za sprehajati se, nastavljive so tačke, tudi gumiranje nosnik, tako da jaz mislim, da za teh 30 evrov dobite res zelo veliko, plus še to, ko sem omenil prej. Če uporabite še 20% dodatnega popusta, ki komentirate, pač imate še dodaten ekstra popust. Je pa to samo na enkraten nakup, tako da ja, pa ste tudi takrat čim več zapravili. Tako da vsi, ki kupite več kot 25 evrov, grete v to nagradno igro za žrebanje. Tako da ja, obroči, ki bojo žrebani, so tamle, jih imam tudi že tukaj razstavljene, tako da si jih lahko pridete pogledati. Vrednost je, zdaj ne vem, zasledil samo 1800 do 1500 dolarjev, rečemo, da isto tudi z evri, pol z vsemi stroški, ki pride zra, ampak ja, oranj k obroči bomo, bo ta glavna nagradna igra, pa bo pa še par, par manjših nagradnih igr zraven, ki bojo pa isto zelo, zelo v redu, spol za tiste, ki kolesarte, vam bojo zelo zanimive. Zdaj, kako bo vse skup potekal, kar se tiče samega testiranja koles, morate priti seveda s kolesarsko opremo, imejte svoje čevle pa svoje pedala sabo, tako da se vam bo to sam zmontirali gor na vaše kolo. Tisti, ki smo vam že poslali, ki ste se prijavili v formo na Facebooku, prosim, če niste dobili maila, najbolj da pokličete oziroma nam pošljete mail, lahko da gre tudi v spam. Jaz sem si vas vse pribeležil, ste že vsi, vsem smo vam tudi poslali maile, tako da samo odgovorite, da bomo vedeli, a pridete ali ne. Zato pač da, da vemo, da je za 100% blokirano. Skratka, mi imamo
prvih 4-5 testnih voženj je že, samo še zadnja še ni. Pol bojo še predavanja oziroma nek kratek predavanje za prehrano pa za treninge bo iz Human Performance centra, tako da tukaj pride tudi še ena nagradna igra iz bizušena nagrada iz njihove strani, to bote obveščeni v naslednjem tednu. Ja, no, tako da po moje, da bo ful fajn dogodek med tem, ko bomo šli pol na konc, kar bo meni najbolj všeč, po moje prvič, da bo večino naših ambasadorjev res prišlo. Drinovc, nažalost, mislim, da je rekel, da je na eni dirki, drugač pa pride pol Bule, Lovše, Vračič, Petra pa Mersat, upam, da pride tudi Lina pa njen oči pa še sestra, tako da ja, da bo kle res nek dogodek kar velik, s Petro se dogovarjava še neki, da bojo še z avtom šli zadi, pa da se bo pol še kaj poslikali, pa tako iz avta ven. Ja, no, tako da upam, da vas pride čim več, zdaj, ko so še te popusti, pa še nagradna igra, upam, da vas bo čim več v approved dresih, čeladah, očalih, tako da, ja, da bo en ful fajn dogodek. Nič, to je to za danes, samo malo reklame sem naredil, zdaj pa, če hočete gledati še naprej, vam bomo predstavil še ta kolo, se pravi Niš, Legends 4, Zultegro D2, čist limited barva, tako da ja, nič, gremo zdaj še tisto pogledati, če imate kakšen vprašanje, lahko tudi spodi komentirate, tudi vsi, ki boste spodi komentirali, vam bomo poslali, se pravi tale, kva je, kodo za popust, sam morate pripisati spodi še nek, ne vem, lahko link do vašega Instagrama, pa vam bomo pač tam poslali kodo. Tako da, evo, tisti, ki v te spodi komentira, lahko vprašanje na karkoli se dogaja z dogodkom, pač mora biti nekaj v zvezi z approvedom in z dogodkom, pa vam bomo pa nujno prilepite še link vašega Instagrama, zato da vam bomo poslali kodo za popust. In ja, to je to. Do naslednjič. Zdaj pa gremo še na kolo, se pravi Niš Legends 4. Let's go! Še malo kavice. Evo, upam, da se kolo dobro vidi. Tako da gremo kar čez. Zdaj, kar se tiče okvirja, je Niš Legends 4, medium je velikost, to je primeren tam za cirka 180 cm, potem pa rečemo, da 5 cm gor dol, čisto odvisen od proporcij, tudi kakšen položaj hočete imeti, se pravi, če si 175, je to za nekoga, ki ima mogoče malo daljše noge, krajši trup, pa daj sedeš, oziroma, če ima krajše noge, lahko tudi sedeš pač bolj not, pa dolg trup, odvisen od položaja, ki ga hočete imeti, se pravi, bolj stegnen, a je to malo bolj skup, ja. Tako da to je to. Zdaj gremo kar zgori začeti. Berg, lupina, short, ni podložen, tako da to je, kar se sedeža tiče. Klele gor je tudi tak zelo lep, zlat napis Berg. Tako da potem, kar se tiče gum, so 28, Vittoria, NXT, komplet Ultegra grupa, s tem, da tukaj, ker moram še to povedati, sposodil sem si od Petre obroče, zato ker te, ki so bili gor, sem jih da mogel dati na drug kolo. Tako da s temi obroči, se pravi Princeton Peak 4550, evo, to lahko še komentirate spodi, bom na koncu povedal težo, pa ne gledati do konca videa, ampak zdaj ustavite, napišite težo, ko bom povedal so specifikacijo, se pravi Ultegra, nano pedala od Speedplaya, klemate še ta
tale ta nov keramik spidov OSPV z modrimi koleščki, pač zgleda brutalno, res je seksi. Tako da to je to integrirano krmilo že z telim nastavkom za števc. Dve košarci za bidon, ki so res ultra lahke, upam, da jih bomo v kratkem imeli na zalogi, prodajale se bojo tam za cirka 25-30 evrov, s tem, da kar se tiče teže, moram prav zvagati, ampak je okrog tam 11-12 gramov, tako da res so zelo lahke. Klej sicer od prologa trak krmila, ki mi res ni všeč, ki ima ta grd njihov znak le na koncu, tako da to moram zamenjati. Vse ostalo je pa, ja, kar dosti stok. Moram kolo še zvagati z Silk Roadi, pa navadnimi zračencami je bila teža kolesa. Ok, zdaj morate vi pred tem, ko povem, morate spodi komentirati, kako mislite, da je bila teža, ampak zunaj mi je bila 7,5 kile, se pravi, so bile isto zračence noter, no zdaj s temi Princetoni, pa z Tubolito zračencami, se pravi s TPU zračencami, je pa teža 7,29 ali pa 7,5. Evo, pa vago sem ga 2 minute nazaj. Tako da orang lahko, glede na to, da je Ultegra gor, da niti ni Dura Ace, se pravi z Dura Ace-om, če bi kdo vzel kolo, ga dobi direkt na limit 6,8. Tukaj so še obroči, ki so težki, se mi zdi, da 100 gramov teži, kakor če bi se vzeli s Taktik pestami. Jaz imam te obroče naročene, se pravi s Taktik pestami, in bo pršil potem teža glih okrog 7,5 do 7,2 kile. Z Ultegro je pa za moje pojme kar orang, nizka teža, glede na to, da bo kolo, pač ne bo glih 16-17 jurjev. Tako da ja, to je neka omejena izdaja barve. Še ena barva, ki bo sploh moškim zelo všeč, najbrž tudi kjeri ženski, bomo sestavili nekje okrog 20. do 25. augusta. Bo pa unga, ki ste že videli, se pravi srebrnega, bo pa zdaj ta bo pa črn z, rečemo, spodobno poslikavo, in okvir zgleda res fantastičen. Tako da, kar se tiče, se pravi, še opreme, tukaj gor 52, 36, pa 170 gonilka, zadi 11,34, 160 rotor spredi, 140 zadi, tako da ja, to je to. Obroči, ki bojo na testu, na temu kolesu gor, bo po vse verjetnosti spredi 36-41, zadi bo pa ta 52, mislim, da je 52-56, evo, zdaj sem še to pozabil. Tako da ja, bo tako zelo zanimiv sestavljen. Evo, to je to, kar se tiče kolesa, 7,25 kg z Ultegro, za kolo, ki pride dobrih 6000 evrov, za moje pojme je to kar orang, dober deal. Tako da, če koga zanima, testen dogodek, še enkrat nagradna igra, vse je v opisu, klikajte gor, se pozanimite, lahko pa tudi mem pišete oziroma pridete mem na Ziherlova 10, pa ja, se bomo v kavici kaj dobrega pogovorili. Pa vi kaj dobrega kupili. Tako da ja, to je to. Uživite. Aj, čau. A ja, z naslednjim tednom začnemo še oglašvati. Se pravi, še čelada pa očala. Tako da pohitite tisti, ki zdaj to gledate. Ni več veliko kosov, spoh kar se tiče bele barve, je zdaj zelo mehna število še, in upamo, da bomo to do konca tega meseca vse razprodali. Tako da ja, nič. Hvala, ki podpirate kanal. Se vidimo. Čau.